ko sem prevzel to vodenje, sem najprej preučil ustrezne dokumente. In prve ugotovitve, na katere sem naletel, so bile alarmantne. Predvsem se je izkazalo, da to v nobenem primeru ni mogoče interpretirati kot neko afero SDS, kar sicer svojo medijsko močjo nasprotna stran ves čas poskuša, ampak da je to dejansko afera vseh naslednic nekdanje LDS in pa seveda SD-ja, sedanje ključne vladne stranke, kamor so se zatekli najbolj problematični kadri, ki so bili vpleteni v celotno zgodbo v prejšnjem mandatu, predvsem mislim tukaj seveda na gospoda Milana M. Cvikla.